Toše Proeski je spregovoril slovensko, a tokrat le v pesmi Moja, med snemanjem katere smo ga zmotili v ljubljanskem studiu Metro. Makedonski pevec se je odločil, da se slovenskemu občinstvu pokloni s pesmijo, ki jo v celoti odpoje v našem jeziku. Sve one pjesme koje sam odpjevao na neslovenski jezik i sve one pune koncerte koje su se desile definitivno je pokazatelj da slovenska publika zaslužuje i ja treba na svoj specifičan način da se odužim toj publici i da se potrudim da otpjevam prve slovenske reči u pjesmi. Gre za priredbo pesmi Dal si sretnija, ki se nahaja na najnovejšem, lahko bi rekli še vročem albumu, saj je še v petek. Toše s petjem v slovenščini ni imel težav, ker ima izreden posluh za jezike. Slovenski jezik več slušam duže vreme, tako da nije bilo problem. Naravno imao sam asistenciju sa strane moje drage prijateljice Nine. I na kraju je sve to prozvučalo onako kako treba, čak bliži ljudi kažu da zvuči blizu perfektno slovensko. Počasi se uči uporabljati slovenščino tudi sicer, saj se pri nas zelo dobro počuti, predvsem na Štajerskem. Ono što imam u svom rodnom gradu, a dosta često u zadnje vreme sve češće mi nedostaje, to sve se nalazi ovdje u Sloveniji. To je skijališta, planine, obožavam planine zato što sam tamo odrastao. Mnogo me podsjeća na Kruševo, a posebno Pohorje, Maribor, taj deo mi je, ruke mi se znoje. Na novem albumu, ki je nastajal kar dve leti, slovenske različice pesmi še ni. Ta bo uvrščena nanj po natisu, Proeski pa že namiguje, da bo morda nekoč v slovenščini posnel kar celoten album.